Lepo pozdravljeni v mojem novem videu. Če spremljate moje videe, veste, da sem v predhodnem predstavila od firme Koinor akvarelne barvice in ker so mi bile všeč in so me navdušile, me je zelo zanimalo, kakšne so njihove navadne barvice oziroma svinčnik barvice. In sicer imam te tako imenovane polycolor. V tej moji kombinaciji je 48 barvic in gre za višjo kvaliteto barvic in komaj sem čakala, da jih dejansko preizkusim. Kar svetujem vedno, kadar gre za barvice, ki so eden mojih ljubših pripomočkov, je to, da se z njimi najprej spoznamo. In najlažje se je s svojimi barvicami spoznati na ta način, da si naredimo takšno tabelo, kjer imamo potem na razpolago vse odtenke, ki jih premoremo. Se pravi, pri meni gre za set, torej 48. To tabelo sem si izdelala sama in jo v obliki PDF-ja lahko najdete tudi pod tem mojim videom ali pa na blogu. Si sprintate. Če imate manjši set, pač pobarvate samo tiste kvadratke, katere barvice pač imate, oziroma če imate pa set, mislim, da je 72, potem si pač sami lahko izdelate takšno vrsto tabele kar v Wordu. Kar jaz rada naredim je, da potem to sprintam na en beli papir, najbolje je na takšnega malo debelejšega, ki ga pogosto tudi uporabljate recimo za samo barvanje in pa rada si to naredim tudi na eko papir. Tako da, kadar barvam na to vrstni papir, da vem, kako barve izgledajo na tej podlagi. Kajti odtenki so ponavadi malo temnejši, malenkost drugačni in zato je dobro, da če barvate tudi na to vrstne podlage, da si naredite takšne tabele tudi na to vrsten papir. Tudi v tem primeru je najbolje, da naredite na tistega, ki ga največ uporabljate. Lahko naredite to tudi na kakšne temnejše papirje, kajti z barvicami je možno seveda barvati tudi na ostale papirje, ampak jaz si pač vedno naredim na belega, torej in pa na eko karton. Skratka, kako izgledajo te barvice? In sicer so v dveh nadstropjih. To je prvo in to je drugo. Jaz bom tega tudi zdaj vzela ven, drugače ga ne rabite imati ven, ampak toliko samo, da bomo lažje videli in da vam pokažem tudi spodnji del. Tukaj so tudi vse barve narisane, katere so v notranjosti. Drugače pa, kolikor je meni znano, gre za oljne barvice in moram reči, da koliko sem jih v osnovi preizkusila, so me zelo pozitivno presenetile v smislu, da so zelo mehke in pa zelo kremaste. In je zelo fin občutek, ko se barva z njimi. Je še to mogoče pri tej tabeli, vidite, da so samo številke. To je edina stvar, ki me je malo presenetila pri teh barvicah. In sicer, da dejansko nimajo imen. Ponavadi barvice imajo imena, se tako lažje tudi znajdemo. Saj jaz sem tako, da mi je lažje potem iskati po imenih kot po številkah, ampak v tem primeru pač ime ni, ampak so te številke in te so potem označene tudi na tej tabeli, ampak tudi to ni zdaj tako moteča stvar. Skratka, v tem setu 48 vidite lep razpon barv. Meni sicer osebno pač manjka še kakšna kožna več, ampak s temi kožnimi je vedno tako tudi pri drugih firmah, da si jih je ponavadi potrebno kupiti posebej, razen če imamo res tiste popolne sete, se pravi sete z maksimalnim številom barvic, ki jih pač neka linija barvic premore. Imate pa pri Polycolor, mislim, da obstaja sicer prav za portrete, tudi potem je večina teh kožnih barv, ampak v glavnem pa se mi zdi zelo lep razpon barv in tudi kar je meni pomembno, da so barve vedno od svetle do srednje in pa potem temne, ker ponavadi tudi pri barvanju si tako nekako sledijo barve.
da lažje senčimo. In to je nekako tako, zdaj pa da uporabimo dejansko te barvice, da vidimo, kako delujejo v akciji. Sem si jaz že predhodno odtisnila na akvarelni papir eno štampilko in sicer sem uporabila to od Papermania iz linije Little Red Robin. Sicer gre za zimski motiv, ampak sem mislila, da na koncu v bistvu tudi tak motiv lahko uporabimo ne nujno za praznike, ampak seveda tudi za rojstni dan. In imamo na razpolago potem pač eno voščilnico za tiste, ki so rojeni v tem letnem času, se pravi po zimi. Še tole mogoče, o tem sem sicer tudi že predhodno govorila v svojih videih, ampak toliko, da omenim še enkrat. Kadar barvamo s tovrstnimi barvicami, ni nujno seveda, da uporabimo akvarelni papir, ampak dobro je zaradi tega, ker ponavadi ima tovrstni papir strukturo. In barvice potrebujejo strukturo in sicer zato, da se ti pigmenti potem prenesejo v vse te hribe in doline, in da tako potem dobimo res lepo pobarvan motiv, tako gladek. To zahteva sicer nekaj časa, gre torej za barvanje po plasteh, ampak kljub temu končni efekt je res lep in se splača nekoliko bolj potruditi. Plus tega pravilo pri barvanju z barvicami je, da barvamo na rahlo, načeloma ne pritiskamo, to naredimo le občasno, kadar pač želimo malo temnejšo barvo, čeprav to dosežemo v bistvu tudi s plastenjem, oziroma čist na koncu, ko smo že prepričani, da gre za zadnjo plast, lahko pritisnemo z barvicami in ta tehnika se imenuje burnishing in takrat dosežemo v bistvu to, da se vse skupaj lepo pogladi, ampak ker je potem nanešenega že toliko pigmenta in ker so v bistvu ti hribčki in doline samega papirja poglajeni, potem ni možno več dalje dodajati plasti. Toliko samo v informacijo in pa še ena zelo pomembna stvar pri barvanju z barvicami je, da so barvice resnično dobro ošiljene, kajti le to nam omogoča, da se pigment res prenese v bistvu v to strukturo papirja. Toliko o osnovah, tiste, ki ste gledali moje predhodne videe, to že veste, če pa ne, pa mislim, da tudi nič ni narobe, tudi ne za tiste, ki to že veste, da pa slišite še enkrat, saj veliko krat stvari tudi pozabimo. No pa začnimo z barvanjem, kjer vas bom jaz malo prepustila glasbi in se tudi morda tu in tam oglasim, da kaj povem, če pa ne, pa se slišimo torej na koncu videa, preden se stavimo v voščilnico. Thank you.
Toliko, da vas opozorim na določene stvari, oziroma pač, da razložim, zakaj določene stvari počnem tako, kot jih počnem. In sicer, kadar barvam vedno, jaz veliko, oziroma največ uporabljam belo in pa črno barvico iz dveh razlogov. Bela mi služi v bistvu kot tako imenovan blender, se pravi, da povežem barve dostikrat med seboj, da se ne vidijo te stroge črte med barvami. Črno pa v glavnem za tiste najbolj intenzivne sence, kot sem naredila tudi tukaj. Čeprav sem uporabila že temno rjavo, ampak vseeno mi ni bila dovolj kontrastna in sem zato uporabila črno. Tukaj, kot vidite, barvam najprej tako, da vzamem to temnejšo rdečo in si dejansko z njo označim tiste dele, ki bodo najtemnejši. Zdaj bom nato nadaljevala z svetlo rdečo in šla vedno bolj proti notranjosti in nato dodala še temnejše sence z temno rjavo, s črno in pa ponekod uporabila tudi belo barvico. Samo toliko, da se vam vmes malo oglasim. Pa gremo dalje.
Tako, kot ste videli, sem ozadje pobarvala z distress tinkom, Tumble Glass, ki je meni najljubši za ozadje oziroma za nebo. In lahko bi pobarvala tudi to ozadje z samo barvico, vendar mi je lažje in veliko hitreje, če to naredim z distress inki ali pa recimo z vodenimi barvicami ali kaj podobnega. In s tem je dejansko naš današnji projekt končan. Kot ste videli, predvsem pri tej kanglici je kar nekaj plastenja, da dosežemo ta gladek učinek, tako da dejansko v papirju več ne vidite nič belega. To pomeni, da ste takrat prekrili dejansko vse plasti, vse te hribe in doline, ki jih sam papir ima, oziroma to strukturo. In kar se tiče ozadja, še mogoče to, ravno če imate namen ozadje narediti s kakšno takšno tehniko, kot sem jaz, je potem sploh super, da uporabite akvarelni blok. O, pri akvarelnem bloku sem vam mislila povedati še to, recimo. Pri nas je zelo ugoden predvsem ta muflon, akvarelni blok, pri čemer je fino, ta moj je sicer K1, nisem tega danes uporabila, ampak hočem vam povedati to, da ta K1 je povsem gladek, zato je zelo dobro, če za samo barvanje uporabite takšnega, ki ima oznako K2. Torej, zdaj bo edino še čas, da celo to zadevo sestavimo v voščilnico. Torej, kot rečeno, čas je, da sestavimo voščilnico. Jaz imam pripravljeno že osnovo za samo voščilnico, ki sem si jo izdelala sama iz fotokartona. In pa dodala sem dvostranski lepilni trak, ki ga jaz rada dodam praktično po celotni površini, sploh takrat, kadar delam tudi kaj z akvarelnimi tehnikami, saj se papir zelo rad pri tem zvije. S tem, ko pa dodamo res veliko lepila, pa ga znova poravnamo in preprečimo, da bi se celotna voščilnica dejansko zvijala. Tako, tole zdaj zalepim, seveda pazljivo, da imam približno enake razmake na vseh štirih straneh. In kot rečeno, ker sem je pač namenila za rojstni dan nekomu, ki ga praznuje v zimskem času, imam tako voščilnico na zalogi in pripravljeno, da v pravem času gre tudi na pot. Kar bi še lahko naredila, recimo te pike, ko jih vidimo, ki v bistvu so snežinke, lahko bi z belim flomasterjem, na primer, šla preko teh in jih dodala tako, da dejansko dobim bele snežinke. Morda še to naredim kasneje. Sicer pa to je to. Jaz upam, da sem vas navdušila nad temi barvicami. Kot rečeno, resnično so mehke in fine za barvat. Po občutku moram sicer reči, da v primerjavi z ostalimi so nekoliko tanjše, ampak se to človek hitro navadi, tako da je z njimi res zelo prijetno barvati in v setu recimo 48 se mi zdi, da imate dejansko vse tisto, kar potrebujete za to vrstno barvanje. Najlepša hvala za ogled, se vidimo kmalu in če vas še karkoli zanima v zvezi z barvicami, barvanjem ali karkoli druga, kar povprašajte v komentarju pod tem videom ali na blogu in vam rade volje odgovorim. Torej, lep pozdrav do prihodnjič. Čao!